Hvala lepa, vse lepo pozdravljam. Kot je že povedala Breda, veliko od vas je vsaj Maro poznala, imam pa občutek, da dvomim pa, da kdo tudi Borisa Krajnca. Namreč on je umrl relativno zelo zgodaj, leta 1971. Mara pa je vse do trenutka, ko je pač mogla, bila redna obiskovalka razstav v Mariboru in tisti, ki ste hodili na te razstave, v tem času ste jo zagotovo poznali. Zgodba je taka, da pač naj začnem, kdaj sem se jaz začel spet ukvarjati z to zgodbo, in sicer kot galerist, grem enkrat na 3 mesece na Bolho in pogledam, kakšna je ponudba likovnih del ljudi, ki pač bi se radi znebili ali prodali sliko, ki jo imajo doma v lasti, ali tudi prekupčevalci, ali pač kdor bi rad nekaj naučil. Skratka, pogledam ta izbor slik in naenkrat zagledam sliko Franja Goloba. Motiv Kamnice, imenitna slika, in jaz navežem stik z tem prodajalcem in čez par dni se jaz pojavim na enem podstrešju v Gameljnah. To je kraj severno od Ljubljane. Zgodba je tako malo strašljivo izgledala, ko sem na tisto podstrešje prišel. Skratka, meni se naenkrat odprl svet, da sem prišel v stik z zapuščino Mare Krajnc. V glavnem, ta možakar mi je povedal, da se v Mariboru prodaja ena zapuščina in da je on tisti, ki so ga izbrali, da bo poskrbel za prodajo tega, in par slik je imel tam na tem podstrešju, ostale so pa bile v tem stanovanju. Skratka, jaz sem pač rekel, da bi rad videl, kaj se prodaja. V glavnem, tistega Goloba sem seveda takoj odkupil in na tak način se je začela pol odvijati ta zgodba, v bistvu žalostna zgodba zapuščine 2 ljubiteljev umetnosti, predvsem bi jaz tu omenil njenega moža Borisa Krajnca, ki je že v študijskih letih začel zbirati slike in tudi knjige. Zdaj bom pa preskočil na, skratka, najprej življenjsko zgodbo Borisa Krajnca. Tu za začetek bi prikazal njuna 2 portreta, enega vidite tudi tu. Skratka, še en bronast odlitek njegovega portreta, ki ga je izdelal Milan Vojsk, imam tudi jaz v lasti, drugi je v lasti Umetnostne galerije, dočim ta žgana glina je pa pri meni, in to je Mara Krajnc. Skratka, en izmed umetnikov, s katerimi sta ona 2 imela izjemno prisen stik, je bil Milan Vojsk, katerega zgodba je izjemno zanimiva tudi. Namreč leta 1957 se je on preselil v Avstrijo, tam se je poročil z eno Mariborčanko in od tam sta se preselila v Avstralijo. Skratka, očitno so v tem obdobju, ko sta se Boris in Mara, treba je povedati, da Mara ni njen krstni ime, ampak Alojzija, do teh njenih rojstnih podatkov bomo še prišli, sta se spoznala očitno v zgodnjih 50 letih, ne vem, morda je bil celo Milan Vojsk tisti, pri katerem sta se spoznala, to je seveda enigma. Skratka, tu se je začela njuna skupna pot.
Boris Krajnc. Gospod Longika je povedal, da so tudi Šantlovi živeli v Gorici in Boris Krajnc je bil rojen leta 12 v Gorici. Skratka, identična zgodba, začela se Prva svetovna vojna in porušili so njihovo hišo in primorani so se bili preseliti. Najprej so se preselili v Podpeč pri Ljubljani, to je občina Preserje danes. Že leta 19, takoj po vojni, pa so se preselili v Maribor. Tako kot večina, oziroma vsi slovenski Primorci, to so bili izjemno zavedni Slovenci in tudi ta Borisov oče je bil Ljudevit zaveden oziroma celotna familija in tudi to jih je seveda prignalo v Maribor. Oče je bil uradnik Mariborske hranilnice vse do začetka vojne in pa to je že bil tudi v Gorici. Sokol v Mariboru pa je postal celo starosta mariborskega Sokola. Boris je maturiral na državni realki v Mariboru leta 30 in nato se je vpisal v Zagrebu na ekonomijo. Tam je končal 6 semestrov, skratka diplomiral ni in v tistem času je on že začel spoznavati umetnike. Skratka, očitno ga je vleklo v to smer. Imel je pa tudi že v tem času, ne vem, morda že tudi celo v gimnazijskem času, ambicijo za pisanje, izražanje v čist leposlovju. V Zagrebu pa je imel možnost spoznati, oziroma verjetno so se tudi bivali v kakem klubu slovenskih študentov in koga je tam spoznal? Spoznal je dva umetnika, ki sta imela izjemno žalostno in tragično pot na koncu, to sta bila Franjo Golob in Lojze Šušmelj. Iz gradiva oziroma iz zbirke, ki jo je imel, je pa tudi razvidno, da je bil v kontaktu z slikarjem Gabrielom Stupico. Namreč v zapuščini sta bile tudi 3 slike Gabriela Stupice iz tega zagrebškega obdobja. Ena bo bolj prikazana proti koncu tega predvajanja. Sta pa tudi 2 miniaturi, pri kateri se za eno lahko tudi trdi, da bi bil zgodnji Stupica, čeprav seveda z njegovimi slikami to, kar je delal, nima nobene zveze. Verjetno bi lahko šlo za res zelo zgodno študijsko delo. Skratka, po tem študiju, nezaključenem študiju se je Boris Krajnc vrnil v Maribor in tu je že začel skratka pisati tudi, hkrati pa mu je oče oziroma starši so mu prizgojili eno empatijo do revnih in pomoči potrebnih. In točno to sta bila omenjena slikarja Golob in Šušmelj. Skratka, jaz sem pregledoval gradivo in tudi sicer, če berete življenjepise teh 2 umetnikov, v teh 30 letih študija in tudi pol, ko sta se vrnila iz študija, ti ljudje so živeli v izjemni revščini. In eden izmed teh podpornikov, predvsem Franja Goloba, je bil tudi Boris Krajnc, kljub temu, da on še takrat ni imel neke službe, ki bi mu ene velike dohodke omogočale. Skratka, on se je pol zaposlil leta 1939 v eni tekstilni tovarni kot komercialist v predilnici v Vitanju.
To predilnico je ustanovil en Čeh, Ivan Braun, ki je imel predtem tekstilno tovarno v Mariboru. Namreč tam v drugi polovici 20 let je izjemno veliko teh tekstilnih tovarnarjev iz Češke in Nemčije prihajalo v Maribor in so gradili tekstilne tovarne. Namreč, kaj jih je pripeljalo? Pripeljala jih je poceni elektrika. Namreč vedeti je treba, da ta konjunktura Maribora in ta razcvet Maribora po prvi svetovni vojni je v prvi vrsti vezan na hidroelektrarno Fala. Skratka, če ne bi bilo Fale, bi Maribor bil eno tako zelo povprečno mesto. Hkrati pa tudi je Maribor izkoriščal tudi to pozicijo najbolj severnega mesta v novo nastali državi, Jugoslaviji, kraljevini, in vsa ta nemška, avstrijska in ta zahodna predstavništva velikih podjetij so imele vse sedeže v Mariboru. Skratka, Maribor je v tistem času relativno zelo cvetel. V glavnem, v nekem trenutku je ta Braun prodal svojo tovarno zelo znanemu industrialcu Ehrlichu. On je odprl tekstilno trgovino, zatem pa je odprl to predilnico v Vitanju. Skratka, tam se je Krajnc zaposlil kot komercialist in tam tudi dočakal začetek druge svetovne vojne. Kot zaveden Slovenec je v bistvu že prve dneve, ko so Nemci prišli in skratka postopoma zasedali vse te kraje v Sloveniji oziroma celotni Jugoslaviji, je prav provokativno deloval, da bi ga zaprli in na koncu izselili. In to se je tudi zgodilo. Iz tega časa, čeprav to zgodbo je seveda on napisal po vojni, obstaja tudi njegova ena zgodba, ki jo je naslovil Bibliofil. To je enih 10 strani dolga zgodba, ko opisuje to življenje v Vitanju, kako mu v bistvu nič ni manjkalo tam od leta 1939 do začetka vojne, in prihod Nemcev in pol na koncu pa vplete v zgodbo enega inšpektorja, finančnika, ki je prihajal iz Konic na pregled dokumentacije tovarniške, če je tovarnar oziroma če v tovarni pravilno obračunavajo davke, trošarine na elektriko in tako dalje. Skratka, po teh formalnostih, ki je ta inšpektor opravil, sta na koncu prišla na ta osebni nivo, skratka začetek vojne tudi, in se mu ta inšpektor izpove, skratka, kaj se mu je zgodilo, pa je morda, ne vem, en odstavek je tega, pa bi prebral. Skratka, tako zelo pretresljivo je začel razlagati. Veste, imel sem v življenju eno samo veselje, knjige. Zbiral sem knjige in jih tudi jaz vezal. Nisem pil, nisem kadil, otrok nimam in vse svoje prihranke sem izdajal edino le za knjige. Imel sem doma že lepo knjižnico, 400 knjig. Bil sem naročen na družinski tednik in posedoval prav vse letnike. Nanje sem bil še prav posebej ponosen. Zdaj pa so mi vse knjige vzeli edino veselje in zato
mi je odslej na svetu vse eno, pa karkoli store z mano. Skratka, v tem stilu naprej piše, v glavnem, to je bila ta hajka Nemcev, ko so prišli sem in so začeli enostavno slovenske knjige pleniti, jih zažigati, da bi enostavno slovenstvo s tem tudi izničili. Namreč bibliofil pa je že v tistem času bil tudi sam Krajnc. In tudi on tu pol na koncu te svoje črtice, ali kakorkoli bi jo imenovali, omenja, češ, zdaj se pa tudi jaz lahko bojim za to svojo zbirko, ki pa je bila sicer samo, je imela 30 knjig, ampak to so vse bile bibliofilske izdaje oziroma izdaje pesniške zbirke, vse z podpisi avtorjev. V glavnem, tu sem hotel sam tako na hitro nakazati literarne ambicije Borisa Krajnca in pa tudi pol v naslednji fazi tudi likovno-kritiške ambicije Borisa Krajnca. Ja, zdaj pa da preskočim, skratka, te njegove provokacije so seveda privedle do tega, da so ga zaprli in ga poslali v izgnanstvo v Bosno, pristal je v Banja Luki, medtem pa so tudi zaprli in izselili v Srbijo njegovo familijo, očeta, mamo, brata in sestro. Skratka, on je to zvedel in s pomočjo Rdečega križa dosegel, da so mu omogočili, da se je preselil k svojim staršem, in sicer v kraj Ražan pri Užicah. V Maribor se je vrnil v začetku avgusta leta 1945 in zatem je nastopil različne službe, povezane s tekstilstvom, v prvi vrsti pa seveda kot komercialist, kljub temu, da ni imel zdaj dokončane izobrazbe, seveda se je izpopolnjeval in je imel svoja znanja, delal v različnih trgovskih podjetjih in na koncu celo postal tam v poznih 40 letih kadrovnik v eni firmi. Leta 1948 pa je začel delati v tajništvu mestnega ljudskega odbora, kasneje občinskega ljudskega odbora s sedežem v občinski stavbi. Tam je postal načelnik tržne inšpekcije skupščine občine Maribor vse do svoje prerane smrti. Mi je pa ena gospa povedala, ki je zelo dobro Maro poznala, da je bojda tudi zmes bil kot inšpektor na Ptuju. Skratka, ves ta čas se je on družil z umetniki, pisal pesmi o likovni umetnosti, o Franju Golobu, seveda takrat on je zvedel, da so in Franja Goloba in Lojzeta Šušmelja ubili kot tavca, Franja Goloba mislim, da v Domžalah, Lojzeta Šušmelja pa v celjskem Piskru. Prijateljeval je tudi z Miho Malešem, ker je seveda bil tudi naročen na te Maleševe umetniške edicije. Tudi v zapuščini se pa našel tudi en zapis ob 50-letnici Toša Primožiča. Bil je član mariborskih kulturnih delavcev, uredniškega sveta Novih obzorij, pisal pa tudi za revijo Novi svet. Ja, v 40 letih, to je zanimivo, si je dopisoval tudi s pesnico Ado Škerl. Skratka, v tej zapuščini sta obstajali 3 ali 4 pisma Ade Škerl, Borisu Krajncu, ki sem jih dal v zbirko Narodne in univerzitetne knjižnice v Ljubljani, tam hranijo tudi fond Nade Škerl in ona je pač zanimiva pesnica in seveda je zanimiva vsa ta zasebna korespondenca. Ali sta imela kako razmerje intimno, to se iz tega ne da razbrati, imam občutek bolj tak v stilu, pač, da je imel ambicije pisanja pesmi, lahko pa je tudi bila kakšno platonično razmerje, to ne vemo.
Ja, skratka, številne skulpture Milana Vojska pa seveda pričajo, da je v tistem času, to pomeni tam pozna 40., prva polovica 50. let, bil v res neposrednem stiku z Milanom Vojskom. On je tudi izdelal pol ta portret, ki je bil v 2 izvodih ulit, eden je tu, eden je pri meni, kot sem povedal. Ja, to je zdaj na kratko to njegovo življenje. No, tu je zdaj vidite, skratka, prvo stran tega tipkopisa te zgodbe Bibliofil. Ne vem pa, če je bila ta zgodba kjerkoli objavljena, to bi bilo treba ti 2 omenjeni reviji pregledati. In pa tudi eno pismo, ki ga je pisal en njegov sodelavec, nekdanji v Vitanju, Borisu Krajncu v Ražan v izgnanstvo. Tu je še nekaj, skratka, teh tipkopisov, njegovih pisanj in pa hkrati tudi tu, to je zelo pomenljiva ta sredinska rokopisen pripis, skratka, da se mu zahvaljujejo za ta njegov rokopis o umetnosti, ki pa žal ni primeren za objavo. Smrt fašizmu, svoboda narodu, ne? Na koncu. In pa tu v nadaljevanju pa zgodba oziroma pisanje o Franju Golobu in Lojzetu Šušmelju, ki pa je doživelo objave v časopisih. Izjemno mi je žal, skratka, pač ta zgodba te zapuščine je iz leta 2017, to pomeni, da je že 8 let od tega. Jaz sem te stvari, ki sem jih tam pridobil, shranil v eno škatlo, medtem pa sem najbolj zanimiva stvar, ki je bila v tem tipkopisni zapuščini Borisa Krajnca, je bila na 2-3 straneh besedilo o tem, kako je on, potem ko se je vrnil iz izgnanstva, obiskal mamo in sestro Franja Goloba, ki so živeli v Ribniškem selu. Skratka, on v tem pisanju opisuje to eno samo žalost, kako je mati izgubila 2 sinova v vojni, sestra pa 2 brata. Nekam sem to založil v svoji zbirki, ki pač je kar obsežna, ampak neverjetno, skratka, žalostna zgodba in sva ta poseben odnos, ki ga je imel Boris Krajnc do Franja Goloba. V nadaljevanju bomo seveda pol videli tudi v kakem odnosu sta bila, oziroma da pač je imel v svoji zbirki tudi kar nekaj slik njegovih. No, tu je en članek, ki ga je napisal Boris Krajnc o Franju Golobu v 2 delih, je bil objavljen, mislim, da leta 47-48. Tu pa je, skratka, Breda našla tudi osmrtnico, ki je bila objavljena v Večeru februarja, oziroma, pardon, da je umrl, septembra 1971. To smrtnico je naročila Mestna občina Maribor. Zanimivo pa je to, da njegova soproga, nismo našli, da bi bila osmrtnica pa strani njegove soproge. Na Pobreškem pokopališču je tudi še ohranjen zaenkrat, po mojem ne bo več dolgo, zato ker ni najemnikov in seveda pokopališka uprava slej ko prej da grobno mesto drugemu v najem in seveda pol zginejo sledi nad tistimi, ki so bili pred tem na tem grobnem mestu pokopani. Zaenkrat je še na tem stolnem delu pokopališča ta nagrobnik, kjer so vpisana tako rekoč cela familija. Ludvik Krajnc je bil oče Borisa Krajnca, Suzana Krajnc mama. Za ta 2 ne vem, kdo sta Tomaž in Marjeta. V nadaljevanju pa je seveda Boris,
Dušan, to je bil njegov brat, in Darinka Krajnc, ki je bila fotografinja. Zdaj, nekako v registru nisem šel posebej gledati, ampak nimam spominu, da bi imela samostojno fotografsko obrt, verjetno je bila zaposlena pri katerem od mariborskih fotografov, skratka, v adresarju iz leta 1935, ko je družina stanovala tu na Gosposvetski cesti, je zapisana kot fotografinja. Ja, tu je en tak posnetek teh ne vseh kipov Milana Vojska, ki so iz zapuščine Mare Krajnc. Jih je še kar nekaj več. Ja, mogoče bi se še vrnil zdaj na Milana Vojska, pa tudi na eno tako anekdoto, oziroma iz 3 različnih strani sem zvedel, da se je Mara Krajnc, tisti, ki ste jo poznali, veste, da je bila to taka vesela, živahna gospa, sploh ko je kak kozarec pila, ne, marsikaj povedala, da je ona imela nekoč razmerje z kiparjem Henryjem Moorom. Skratka, vsi smo se pristrigli z ušesi, ne, kje je zdaj ona njega srečala. Ne? Zdaj, malko rekonstruiram vso to zgodbo, bi jaz rekel, da je Milan Vojsk leta 1955, ko je imel Henry Moore razstavo v Ljubljani in tudi v drugih jugoslovanskih mestih, prišel na to razstavo in Milan Vojsk je po mojem rekel, to moramo nujno videti, ne, in so verjetno šli na to razstavo, ne, verjetno se je mogoče tam celo z njim rokovala, ne, ker Henry Moore je pa takrat svojo ženo prišel na to razstavo, ne, tako da zdaj dvomim, da je bila kakšna priložnost, ne. Ko pa je imel naslednjo razstavo v Ljubljani leta 1983, pa je že bil Henry Moore tudi 85 let star, pa dvomim, da je bil celo v Ljubljani takrat na tisti otvoritvi razstave, pa tudi za neke prilike, verjetno ni bilo, ne. Skratka, pač to tako za intermezzo, vse te zabavne stvari še pridejo, ne. Tako da zdaj, če bi ktir šel domov, po mojem, bomo žal. Da, gremo naprej, ja. V glavnem, v tej zapuščini, da zdaj spet preskočim na leto 17 in na Razlagovo ulico 13, kjer je Mara stanovala, jaz sem bil samo enkrat v tem stanovanju, ko je ona živela, in to enega leta 90. Takrat smo se relativno dosti družili, jaz sem še bil v galeriji Ars, in me je povabila, da pač pohvalila se, kaj ona ima, in resnično jaz sem bil fasciniran nad tem, kar sem v tem stanovanju videl. To je bilo vse polno slik, umetnin, baročnih kipov po tleh, v vitrini pohorskih glažut, knjig in tako dalje. Skratka, fascinantno. V glavnem, ta žalostna zgodba te zbirke iz leta 17 je pa ta, da ko sem prišel jaz po teh gameljnah, ki sem jih prej omenil, v to stanovanje, je bilo to stanovanje tako rekoč prazno. Ostali so ostanki ostankov, pa še vedno zanimive stvari. Skratka, tisti, ki so pač prej imeli možnost, ja, priti so tiste bolj zanimive stvari, že predtem pobrali, najbolj zgodni tisnikarji so bili, najbolj zgodni repniki in tako dalje. To niti niso najpomembnejše stvari, ki so tam bile. V glavnem, ostalo je pa po teh predalih en kup teh drobnih tiskov, vabil in tako dalje, in našel se je skratka taka gora vabil umetnostne galerije iz 50. in 60. let, ko je Boris Krajnc tudi kot neki politični funkcionar, če je bil na mestnem ljudskem odboru v službi, ker so namreč na ta naslov v glavnem pisane občinski ljudski odbor in tako dalje. Skratka, na ta naslov je on dobival ta vabila in to so izjemno lepo izdelana vabila in skratka vse to hranim, skratka to sem vse pobral, namreč ko sem nazadnje prišel v to stanovanje, je v kareju Razlagove, Prešernove in Cankarjeve na drugi strani
že bil keson, kamor so se nosile stvari, da se čim prej stanovanje sprazni in da se ga proda. Pač. Niti Boris Krajnc, niti Mara Krajnc nista imela potomcev, skratka vsak zase, pa tudi skupaj seveda, ne. In bojda so se našli neki tretje, četrto koleno neke družine, ki je pol preko enega odvetnika to reševala in zgodba je celo ta, da je bojda v tistem prvem koraku bila narejena sodno izvedeniško cenitev teh umetnin in ko so ti ljudje, ti, ki so to podedovali, videli znesek vrednosti teh umetnin, so se za glavo prijeli zato, ker pri tretjem, četrtem korenu je 50% davka, moraš ti državi plačati. In to jih je v bistvu odvrnilo od tega, da so to prijavili na sodišče za svoje stanovanje. Moraš nekaj drugače, to ne moreš drugače nekako dobiti v svojo last. Pri slikah so se pa enostavno zmenili, da tega ni bilo in so zato to pol na vse mogoče načine razprodali. Skratka, to je ta žalostna zgodba te zbirke in na koncu je vse, kar pa ni nihče hotel vzeti, je pa šlo v keson. In take stvari, kot so ti drobni tiski, knjižice in tak dalje, te osebne stvari, ki so po posameznih predalih ostale, sem pa seveda jaz pobral, zato ker, kot rečeno, to bi pristalo v kesonu. Mara Krajnc. Skratka, da tu, pač ta zgodba je ta, da sta se ona dva oktobra 57 poročila v Rušah. Kje sta se spoznala, kot rečeno, ne vemo točno, morda jo je Milan Vojsk spoznal, kakorkoli ni pomembno. V glavnem, Mara Krajnc je bila rojena leta 1929 v Pamečah, na Koroškem, kot Alojzija Šegovc. Njena mati je bila Avgusta, na rojstnem listu, ki se je ohranil v tej zapuščini in sem jo jaz prevzel, je pa pri očetu so samo črtice. Skratka, oče ni znan. Jaz se z njo osebno nikoli nisem pogovarjal o teh stvareh, je pa eni svoji znanki, ki je še par let pred smrtjo z njo prijateljevala, rekla, da je bila njena mama operna pevka. Zdaj žal, jaz nisem nikjer našel na spletu čist nič o Avgusti Šegovc, sem pa našel, da iz Pameč izvira narodno-zabavna skupina Štirje kovači, ki je bila ustanovljena leta 1954 in je vpisana v Guinnessovo knjigo kot najstarejša glasbena skupina na svetu. Skratka, verjetno poznate tisto njihovo pesem, Kam le čas beži. To je njihovo. Zdaj pa možno pa je, da je ta njena mama morda celo tam pela. Skratka, to tudi ne vemo. V glavnem, ja, na tem izpisku rojstnem je na hrbtni strani pripomba, da je leta 1984 Mara Krajnc zaprosila na upravni enoti, da bi spremenila svoje ime iz Alojzija v Alja Mara. Skratka, takrat je ona spremenila svoje ime. Umrla je pa 21. maja 2016, 3. junija je bila pokopana na Dobravi z Rastrosom. Skratka, to je zdaj ti osnovni podatki. Skratka, med vsem tem gradivom ni bilo najdene dobenega njenega življenjepisa, namreč življenjepis Krajnca je do leta 1948-50 obstaja in na osnovi tega sem jaz tudi marsikaj vam lahko povedal, dočim pri Mari Krajnc ne obstaja niti življenjepis, niti izobrazba, nič.
Je pa zelo zgovoren dokument, ki je pa bil najden v tej dokumentaciji iz leta 1963, da na osnovi odloka o načinu izplačevanja dohodkov, ki jih dobivajo posamezniki od državnih organov in družbenih pravnih oseb, da ona ni dolžna odpreti žiro računa. To po moji sodbi priča o tem, da je ona delovala, ne vem, za UDBO, za kasnejšo upravo državne varnosti. Skratka, to lahko človek nekako, na primer, na osnovi tega pomisli, da bi lahko bilo. Pa tudi neki dokumenti, ki si not našel, pričajo tudi o tem, pa tudi sam vem, da si je bila zelo blizu z nekdanjim direktorjem te hiše tu, ne, ki pa je včasih tudi delal tam na tisti firmi, ki sem jo prej omenil, ne, na Maistrovi 2. Glavnem, to je to. Je pa, kot rečeno, ona si predvsem zaradi njenega soproga Borisa Krajnca prizgojila ta občutek za umetnost in po tistem, ko je on umrl, se ona začela se je tudi že prej družila s temi likovnimi krogi, ampak predvsem se je družila s temi amaterskimi likovniki in je bila podporna članica likovne sekcije Angel Besednjak. Tam vem, da je zelo v dobrem odnosu bila oziroma prijateljevala z enim zdravnikom Vinkom Vajlandom, če ste slišali kdaj za njega, on je tudi bil ljubiteljski umetnik. Bila je pa leta 1992 ustanovna članica kulturnega društva Mariborski rapsodi. Skratka, ona je poskrbela za registracijo, za vse te pravne akte in tako dalje, in tudi v tej zapuščini obstajajo ti člani teh mariborskih rapsodov. Poslanstvo tega društva pa je bilo združevanje posameznikov za kulturne dejavnosti, organizirali so koncerte, v glavnem s temi stvarmi se je ona ukvarjala. Tudi našel sem skratka tri lokacije, kjer sta stanovala. Prva je bila ulica Pariške komune, kasneje Koroška cesta in nazadnje tam, kjer je mogoče kdo od vas tudi bil, je pa bila Razlagova ulica 13, to je vizavi stare ekonomsko-poslovne fakultete. 42 let je bila stara, ko je Boris Krajnc umrl, in seveda ona si je pol našla novega partnerja, in to je bil Venčeslav Nirdorfer, ona ga je Slavko klicala, ki je umrl 3 leta pred njo, in ona ga je pokopala tako, kot so pol njo pokopali z Rastrosom na Dobravi. Jaz se spomnim tega gospoda, takrat, ko sem pač enkrat bil na obisku, tak nekako vsak sta zase funkcionirala, čeprav sta verjetno pač družba bila, on je vedno tam bojda križanke reševal, pa kadil, ne. Sta pa pač, ona je tudi bojda z nekim zamikom let dobila po svojem pokojnem možu pokojnino, in to bojda zelo dobro, tako da ji nič ni manjkalo. Ta njen novi partner pa je tudi imel dobre dohodke in sta v teh 70. in 80. letih tudi veliko potovala. Pol boste videli v nadaljevanju en posnetek iz Jeruzalema, bojda sta pa najraje hodila na Kanarske otoke, in tam bo tudi ena taka zelo zabavna slika. Skratka, gremo naprej. Jaz sem tudi dobil občutek po vsem tem, tudi po tej njenem, da je skratka imela odnos z Murom, da je pa bila v teh slovenskih krogih pa dejansko neke vrste muza umetnikom in je prijateljevala z marsikom, tudi v Mariboru.
tudi Milan Vojsk bi na primer lahko bil eden izmed teh, preden se je spoznala z Borisom Krajncem. Skratka, med temi ostalimi slikami, ki jih nihče ni hotel vzeti, je bil tudi portret, ki ga je naslikal Jan Eltjen, nekaj mesecev preden sta se poročila z Krajncem. V teh predalih so se našle tudi zanimive fotografije, tudi ena od teh, in jaz imam celo občutek, da bi to bilo lahko z časa, ko je še bil v Mariboru Milan Vojsk. Evo, obstajata tudi dve akt fotografiji njegovi, ena je ta, druga je pa ne ta, ampak skratka, slikar Mom je na osnovi fotografije, ki jo je videl pred 7 leti, naredil portret Mare. Skratka, to imam v skladišču. Evo, to je en posnetek, ko je pač v teh bolj zrelih letih z tem svojim slavcem potovala naokoli po svetu, en posnetek iz Jeruzalema. Tu naslednji posnetek bo pa dejansko tisti, ki ste poznali pravo Maro, skratka, spoznal. To sta bila na Kanarskih otokih in ona si je, ne vem, ali je to njen ta slavc dal delati, v glavnem eno tiralico. V glavnem izraz na obrazu, ta vesel, v bistvu pravo Maro, nekako se da z nje razbrati. Dejansko je morala biti to zelo živahna gospa, ne. Jaz imam eno prigodo, v glavnem, tako malo opolska je, ne, ampak bom jo povedal. Skratka, v času Arsa smo delali mesečne razstave in ena izmed razstav je bil tudi fotograf Vojko Stiplovšek, ene moške akte je razstavil in pol pač, ker je bila v kontekstu Arsa tudi knjigarna, so v knjigarni ob 7 zaprli in mi smo se tam zadržali, ja, moramo iti. In pol Vojko Stiplovšek reče, ja, gremo k meni. On je pa stanoval nad delikateso v Gosposki ulici, čist na vrhu, ne. In gremo vsi k njemu, ne, in seveda Mara tudi, ne. In tam se je pilo, kadilo vse mogoče in tako dalje, ne, in pol je bila ura, tam proti 12 že mogoče, ne. In sem rekel, tako, jaz grem domov, jaz imam zadosti, ne. Drugi dan moram službo. Skratka, in pol Mara to sliši, je rekla, kaj, lahko grem s tabo, ne, da ne bom sama hodila, ne. In sem rekel, veš, da te peljo, ne. Takrat je še seveda slovenska bila, enosmerna ulica za avto, pa Tirševa gor, ne, in jaz sem vedno imel srečo, da sem parkiral pod arkadami banke nekdanje, ne, takoj na začetku Tirševe, ne. In seveda to je bilo zelo komotno, in ona pa, kot rečeno, stanovala na Razlagovi, takrat je bila še Krekova seveda dvosmerna, in jo peljem, ustavim tam na parkirišču pred starim EPF-om, pa se še nekaj menima, ne, in ona je dejansko res tako malo že bila okorna, ne, ker je spila, in pol pri Katrci, veste, da je taka kljuka bila noter, ne, da si lahko vrata odprl, ne, ni našla skratka, tega držala, da bi lahko odprla, ne, in rekla, daj pomagaj mi odpreti, ne. In jaz pol v tisti temi, ne, se tako preko nje preslonim, ne, in se s komolcem dotaknem tako, ne vem, njenih grudi ali kaj, ne vem, ali tak, ne, in pol, veš kaj, ti pa si potreben. Skratka, to je bila Mara, ne, tako po mariborsko bi rekli, malo ordiner, ne, ampak vsi smo imeli radi, ne. Pač taka je bila, ne. Skratka, nihče ni za njo naročil osmrtnice, našla se je samo ta zadnje slovo v
v Večeru, to pomeni 3. junija 2016 so jo raztrosili na Dobravi in evo, to je ta žalostni konec. Zdaj bi pa spet prešel na Borisa Krajnca, skratka, in v bistvu to njegovo plemenito poslanstvo, ki ga je imel, ne, v bistvu je bil tragično. On je imel tudi eno srčno napako oziroma težave s srcem in ni bil vojni obveznik in pol tudi na koncu je umrl grozljivo za rakom na moškosti. Pol veste, da je skratka pri, ne vem, 58 ali kolikih letih. V glavnem, tu kot prikaz iz njegove zapuščine, ki bi šla v keson, je tudi razstavni katalog Franja Goloba in Lojzeta Šušmelja iz leta 1961, ko je bila tu prva razstava njunih del in evo, v sam katalog se je vpisal avtor razstave Andrej Ujčič in se mu zahvalil za pomoč in za vse to, kar je Boris Krajnc naredil za Franja Goloba in tudi kaj je v bistvu bilo za njim ohranjenega. To je en res imeniten avtoportret Franja Goloba, ki je bil tudi v tej zapuščini. Tu je pa omenjena slika, ki sem jo našel v Gameljnah, evo, ta kamnica, ki je pol, hvala Bogu, pristala v zbirki Umetnostne galerije Maribor. Namreč izjemno malo je likovnih del Franja Goloba, zaradi tega kratkega življenja, pa tudi stvari so se porazgubile. No, zdaj tu še ena zanimiva stvar. To je pa portret Borisa Krajnca, ki ga je Franjo Golob naredil. Obstajata dve verziji tega portreta, oziroma tisto prvo verzijo, če sem prav razumel, je preslikal in je nastala ta slika, ki je prav tako bila v lasti Borisa Krajnca in je bila tudi na vseh razstavah. Nazadnje tudi, ne vem, leta 1992 je bila velika razstava, oziroma pač razstava Šušmelja in Goloba v galeriji v Slovenj Gradcu. Skratka, da povem to tragiko oziroma to žalostno zgodbo te zapuščine in tudi te slike. V glavnem te slike seveda več ni bilo, ko sem jaz prišel. Zdaj pa ena anekdota, ki se je zgodila kako leto, dve zatem. Galerija v Slovenj Gradcu je organizirala en izlet strokovni na Dunaj in na ogled nekih razstav in so bili tudi prisotni kustosi, tudi nekdanja direktorica, gospa Zlatar, in pol so nekje tu ne vem, pogovarjali so se vse mogoče stvari, ljudje med sabo, niso se niti poznali, ne, in pol dva, mož pa žena, razlagata, joj, veste, mi dva pa ne gremo samo na razstavo, ampak gremo tudi v Dorotejam. Mi imamo enega Egona Schieleja, ne, v Gepäcksträgerju, ne, in bi to radi prodali, ne. Skratka, in pol seveda gospa Zlatar postane pozorna, ne, zdaj to pa ni kar tak. Ta slika je vredna več kot 3 avtobusi, ne. In pol, ko je bila pauza, reče, če je lahko to sliko vidi, ne. In pol seveda, ona dva to se odpakirata in pogleda, reka se, veste, to ni Schiele, to je Golob. In to je bila ta slika. Kje je zdaj ta slika, ne vemo. Breda je poklicala gospo Zlatar, če ve, ne ve. Skratka, mislim, resnično škoda, da se ne ve, kje je ta slika, saj verjetno nekje je, ne. Ampak škoda, da te slike ni tudi v stalni zbirki Umetnostne galerije. Skratka, to je spet še ena taka anekdota, čeprav vse skupaj žalostno, no. No, tu je pa evo ena od redkih slik, ki je pa ostala, ko tako rekoč nič več v tem stanovanju ni bilo. Slika ni podpisana in meni se je dopadla in jaz jo kupim, ne.
Skratka, in pol na koncu ugotovimo, da je to Franjo Golob. Namreč v tistem najbolj obsežnem besedilu o Golobu in Šušmelju Krajnc piše o 2 ženskih aktih, ki jih je Golob naslikal. In potem sem šel gledati tudi v ta katalog iz leta 61 in en akt je bil razstavljen, ampak ne iz zbirke Borisa Krajnca, temveč od ene gospe iz Ljubljane. Drugi akt je pa evo zdaj to. Skratka, avtorstvo je potrdil tudi Marko Košan, ki je pred leti napisal obsežno monografijo o Franju Golobu in kasneje napisal ob 100-letnici Društva likovnih umetnikov Maribor spet en članek o Golobu in Šušmelju in takrat je ta slika doživela tudi prvo objavo in danes jo lahko tudi tu vidite na tej steni proti vhodu v dvorano veliko. Skratka, evo, take stvari so se še ohranile. Ohranila se je tudi paleta in čopič Franje Goloba in pa tudi pismo Dragi Franjo, ki ga je pisal Boris Krajnc Franju Golobu. Skratka, zelo zanimivo pismo, čeprav on njega tam tudi zmes malo napeljuje, da bi začel tako bolj frivolne stvari slikati, ampak zanimivo. Kakorkoli pa na koncu meni, veš, v Beogradu, to je leto 38, v Beogradu je ena razstava in ti bi lahko svoj akt poslal na to razstavo. To pomeni ta akt, ki ga lahko zdaj tu vidite. Ja, zdaj, da so bile zelo pomembne stvari v tej zbirki, priča ta podatek, in sicer fotografija reprodukcije slike Gabriela Stupice iz Zagreba iz leta 37-36, ki je bila v lasti Mare Krajnc. Skratka, v njeni lasti sta bile še 3 slike Gabriele Stupice, ki se ne vejo, kje so. Skratka, tu je edin dokaz, da je to bilo, to je, mislim, da dr. Jure Mikuš eno obsežno monografijo o Gabrieli Stupici pred enimi 25 leti izdal pri založbi Evo in tam je dejansko najobsežnejši popis slik Gabriela Stupice in ta slika, pogled iz ateljeja, je bila v zbirki še 20 let nazaj Mare Krajnc. Skratka, kje je ta slika, se ne ve. V tej zbirki pa sta ostale tudi do mojega prihoda, sta pa tudi ti 2 miniaturi, za katere se avtorstvo ne ve. In pri levi sliki, skratka tej krajini, sem pred leti bil v kontaktu z dr. Andrejem Smrekarjem in je rekel, veste, mi imamo podoben gvaš Gabriela Stupice, ampak jaz seveda vam ne dam roke v ogenj, da je to Gabriel Stupica. Skratka, mislim, da bom celo zaprosil, da bi ta gvaš ob priložnosti videl. Lahko, da je to res tisto zelo zgodno njegovo študentsko delo, pa da je to on. Skratka, za ti 2 miniaturi se ne ve avtorstvo, je pa zagotovo to zagrebška šola iz 30 let prejšnjega stoletja. Tak, to je zdaj konec. V glavnem, malo sem povedal to v bistvu žalostno zgodbo, na kak način je ena življenjsko poslanstvo in nekdo mi je nekoč rekel, da je ta človek imel eno obleko, pa ne vem, 2, 3 spodnice in da je vse, kar je zaslužil, je vložil v to zbirko svojo, ne, ampak evo, ta žalostna zgodba, prvič njegova, da je tako zgodaj umrl, bil bolan, in pa ta zgodba, namreč nisem še pa povedal ene pomembne stvari, kar je, ko je bila zelo razpoložena, gospa Krajnc povedala, ne, češ, ko smo jo mogoče celo sprovocirali, kaj bo s to zbirko, ne, ker nima potomcev, ne, in je rekla, veš, jaz imam to namen podariti galeriji v Slovenj Gradec.
In to je marsikomu rekla, ne samo meni. Skratka, tega testamenta oziroma tega zapisa njenega volila, da ona zapušča to zbirko, Slovenjegraški galeriji ni bilo, se ni našlo. Namreč gospa, ki mi je pred par dnevi poklicala in je zelo dobro poznala, je rekla, da se pač tam seveda po smrti tega njenega slavca je zdravje popuščalo, postala dementna, verjetno se je tam marsikaj dogajalo, prihajale so te socialne službe in bojda je tudi zlatnina bila tam, ne vem kaka in tako dalje. Skratka, marsikaj je verjetno še v času njenega življenja zginilo in tudi nekomu verjetno ni ustrezalo, mogoče tudi tem, ki so dobili to dediščino, ni ustrezalo to in so to enostavno uničili, ne. Pač njena napaka je bila, da tega njenega volila, tega testamenta ni predložila oziroma deponirala na sodišču, ne. Ker sicer bi seveda se to zgodilo, ne. Skratka, to je ena taka res malo žalostna zgodba. No, nekatere slike so pol vseeno prišle tudi v umetnostno galerijo, kot rečeno, En golob, ena kapitalna slika Lojzeta Šušmelja, ki se je našla pri enem drugem prekopčevalcu v Ljubljani. Skratka, ena taka čudna zgodba, ne, ko da človeku misliti, ne, o naši minljivosti in o tem, kar počnemo, in da je treba pravi čas razmisliti, kaj se bo s tem, kar smo zbrali, to se tudi mene precej tiče, ne, preden se to ne zgodi kaj takega, kar se je z to nesrečno zgodbo Mare Krajnc in Borisa Krajnca zgodilo. Skratka, mogoče bo še kdo izmed vas, ki jo je poznal, kaj povedal o njej, kako izkušnjo, skratka, vsi jo imamo v lepem spominu v osnovi, ne. Tako da, kaj naj rečem. Lepa hvala za pozornost.